Lepo pozdravljeni. Oddajo pričenjam lahkotno in sicer s pustom oziroma s pustno povorko, ki je za nekaj ur spremenila mestno jedro Slovengradca v mesto pravlični biti. Letošnji pustni karneval v Slovengradcu je bil že 43. po vrsti. To pomeni, da je naš karneval v bistvu tudi eden starejših karnevalov na Koroškem. Je pa tudi, po mojem mnenju, najbolj množično obiskan. V letošnjem letu je zaradi lepega vremena karneval obiskalo veliko število obiskovalcev, tako iz Koroške kot tudi iz drugih krajev. Organizator letošnjega festivala oziroma koordinator teh preditev je bil javni zavod Spotur. To je bila novost, se je vse prejšnje karnevale organiziralo kulturno društvo Stari trg. Letos pa so izrazili željo, da organizacijo predajo še komu drugemu in tako mogoče malo tudi dobijo neke nove ideje. Društvo je pač tako, da ponavadi tudi zmanjka ljudi, ki bi delali, sam karneval pa je kar velik organizacijski zalogaj. Mi smo res to organizacijo dobili manj kot mesec dni pred karnevalom in smo kar resno pristopili k temu, tako da smo uspeli pridobiti tudi čim več skupin. V karnevalu je sodelovalo približno 15 pustnih skupin. Zelo množična je bila letos udeležba otroških skupin, torej vrtcev, saj so poleg slovengraških vrtcev sodelovali tudi vrtec iz Mislinja in pa vrtec iz Doliča. In res so se otroci potrudili in pripravili zelo lepe in zelo privlačne maske. Poleg tega pa je bilo na karnevalu še približno 6 skupin iz območja Slovengradca in pa 2 skupini iz Mislinje. Dejstvo je, da se sicer interes po sodelovanju na karnevalu teh odraslih skupin iz leta v leto rahlo zmanjšuje, ampak naša želja je, da bomo v bodoče začeli s pripravami že kar veliko prej in poskušali pridobiti čim več teh skupin, mogoče tudi iz kakih sosednjih občin, recimo avstrijske Koroške in pa iz drugih občin Koroške. Tako je letos na tem karnevalu sodelovalo približno 700 mask, torej z otroci vred. Letos pa smo spodbudili tudi ljudi, torej obiskovalce karnevala, da se maskirajo, ker smo organizirali tekmovanje za najlepše maske med občinstvom. Tudi tam smo dobili prijave približno 100 posameznikov, ki so s tem namenom prišli na karneval, da sodelujejo v tekmovanju. Glede na to, da je letos pust sovpadal z Valentinovim, smo se odločili, da bi dogajanje razširili tudi na soboto in smo v bistvu organizirali kar dvodnevno praznovanje pusta in v soboto tudi Valentinovega. Prvič smo pripravili pustno Valentinovo tržnico. Moram reči, da je bil odziv za prvo tržnico kar dober, saj se je na tržnico prijavilo približno 20 prodajalcev.
Med temi je bila približno polovica rokodelcev iz našega območja. Tu so nam še posebej priskočili na pomoč skupina Artko, ki združuje nekaj rokodelcev iz Slovengradca in okolice. Tako da je bila ponudba res pestra. Tudi obiskovalcev za prvo tržnico je bilo kar nekaj, še posebej takrat, ko se je ob sami tržnici tudi kaj dogajalo. Verjetno bo to postala stalnica, saj bi radi pač čim bolj oživili to naše mestno jedro z raznimi prireditvami, torej še obogatili te prireditve, ki že obstajajo in tako pač v mestno jedro privabili čim več obiskovalcev. Morda le še to, koliko recimo stane organizacija, priprava in nenazadnje tudi realizacija, pa rečeva, torej tako tržnice kot nenazadnje torej same pustne povorke. Leto smo načrtovali, da nas bo ta pustni karneval stal približno 5000 evrov, seveda vseh računov še nimamo zbranih, vendar predvidevamo, da te številke ne bomo presegli. Dejstvo je, da tudi pustne skupine dobijo nekaj finančne pomoči za pripravo svojih mask, tu je tudi pogostitev in pa vse ostalo, tako da potem ti stroški kar nanesejo. Gradcu se je zaključila letošnja že deveta licitacija vrednejših sortimentov lesa. No ponudniki so na licitacijo pripeljali 1587 hlodov, od tega je prevladovala smreka. Najvišjo ceno je tudi letos dosegel hlod gorskega javorja, 9017 evrov za kubični meter, ki so ga tako kot lani tudi letos prodali na Portugalsko. No hkrati pa je tudi ta licitacija pokazala, da les ni samo za kurjavo, ampak se ga da dejansko dobro uplebenititi in tudi dobro tržiti. Več pa v nadaljevanju v pogovoru s podpredsednikom Zveze lastnikov gozdov Slovenije. Torej, kako ocenjujete letošnjo licitacijo? Letošnjo deveto licitacijo vrednejših sortimentov v društvo lastnikov gozdov Mislinske doline in Zvezi lastnikov gozdov Slovenije ocenujemo kot zelo dobro. Ni v nekih presežnikih, ni bilo dobavljene najviše količine lesa in tudi rekordnih cen nismo porušili, vendar za te razmere smo zelo zadovoljni. Moram priznati, da na začetku nismo niti pričakovali takšne količine, namreč to je po obsegu druga največja licitacija med devetimi. Namreč v preteklem letu smo, kot je poznano, doživeli ta žled in glede na to, da so se lastniki bolj posvečali sanaciji tega žleda, ki pa teh vrhunskih, najbolj kvalitetnih dreves ni poškodoval, namreč to so običajno najmočnejša drevesa v gozdu in jih take ujme ne prezidanejo, pa so se lastniki kljub temu odločili, da pripeljajo kar veliko število hlodov na to licitacijo. In tudi cene so med višjimi na zdajšnjih licitacijah, tako da
moram reči, da smo kar zelo zadovoljni in seveda nas to obvezuje, da bomo s tem delom nadaljevali tudi še prihodnja leta. Kateri les sorta je dosegla torej prva tri mesta? Prva mesta, tako kot na vseh licitacijah do zdaj, je dosegel hlod gorskega javorja, tako imenovanega rebraša, kar 9.017 evrov za kubični meter oziroma 11.300 evrov za hlod. Tudi drugo mesto je dosegel gorski javor, potem pa sledijo oreh, hraste, smreke in ostali sortimenti. In kaj konkretno nastane torej iz vseh teh hlodov oziroma iz vsega tega prefinjenega lesa? Največ iz teh sortimentov je kvalitetnega furnirja, seveda pa iz teh najdražjih sortimentov, se pravi sortimentov gorskega javorja, izdelujejo vrhunska glasbila. Kdo so tisti, ki so les pripeljali in seveda kdo so kupci, iz katerih držav sprašujem? Večina ponudnikov, lastnikov lesa je iz Slovenije, štirje so iz sosedne Avstrije in prvič letos tudi eden iz sosedne Italije. Kupci so letos pretežno iz Slovenije, kar 10, 8 Avstrijcev, 3 Italijani, 3 Nemci in po en kupec iz Portugalske in Hrvaške. Moram povedati, da tudi ta kupec, ki se zadnja leta pojavlja iz Portugalske, tudi redno ponuja najvišje cene na teh licitacijah. Torej je tudi kupil ta najvrednejši les? Ja, tudi letos je kupil najboljše sortimente. Drugo leto, 10. licitacija, torej jubilej, sami ste dejali, da se dejansko nekako že pripravljate, kaj napovedujete? Ja, želimo si podreči še kak dozdajšnji rekord, če ne po doseženi ceni, pa saj po dobavljeni količini oziroma število udeležbe lastnikov na tej licitaciji. S ponedeljkom so se pričele počitnice in sicer za kar 110 582 učencev in dijakov z Koroške, Podravske, Pomurske, Savinjske in Spodnjoposavske regije. No in kot je sedaj že v navadi, so tudi tekom te zimskih počitnic v Koroškem pokrajinskem muzeju za otroke pripravili počitniške delavnice. Torej, Koroški pokrajinski muzej je aktiven tudi med počitnicami, pripravljate delavnice, ne le v Slovengradcu, ampak pravzaprav po celi Koroški namenjene otrokom. Tako je, tudi med počitnicami mi vemo, da so otroci doma in imajo čas in smo za njih te zimske počitnice pripravili eno posebno delavnico, na kateri pečemo Gregorjeve ptičke iz testa. Danes je ravno odvija delavnica tu v Slovengradcu, v sredo je v Dravogradu, četrtko v Radljah in v petek na Ravnah, tako da bo na vseh naših enotah dišalo. In kako to, da ste se odločili, da pečete? Ja, v začetku marca se bliža Gregorjevo in mislim, da je to lepa priložnost, da se otroci že prej naučijo in izvejo, kaj je o Gregorjevem, da ga lahko potem tudi proslavljajo in tudi doma sami izpečejo potem ptičke, ker dobijo seveda tudi recepte, tako da bojo lahko naučili svoje mamice. Gregorjevo je dejansko praznik, ki je tradicionalno naš, ampak vendar je v primerjavi recimo z nekim amerikaniziranim Valentinovem dejansko zapostavljen. Brškone je torej tudi vaša ideja, da torej Gregorjevo praznik, avtohtoni praznik nekako izpostavite. Tako je. Želimo torej ohranjati in širiti tudi naše slovensko izročilo in otrokom predati znanje o tem. V soboto še en velik dogodek, vezan torej na smrt velikega našega ustvarjalca. Tako je, v soboto pa pripravljamo v rojstni hiši Huga Wolfa javno vodstvo ob 112. obletnici smrti skladatelja, po kateri bo sledila tudi ena taka čajanka v pač čast njemu. Glede na to, da torej lahko povabiva tudi gledalke in gledalce v soboto, kdaj konkretno in kaj pravzaprav lahko pričakujemo in ali se dogodek odvija torej prav v muzeju? Tako, dogodek se odvija na glavnem trgu 40 v skladateljevi rojstni hiši, pričetek je ob 11. uri in tam boste lahko izvedeli in spoznali skladatelja vsi, ki mogoče še nikoli niste bili pri nas in izvedeli boste lahko marsikatero zanimivo zgodbo iz njegovega življenja, ki mogoče drugače ni poznana.
Kaj pa starostna skupina, to je bolj za starejše ali lahko recimo svojo družbo povabimo tudi otroke? V bistvu bo to vodstvo namenjeno bolj odraslim, se pa ob 10.30 tu v muzeju v Slovengradcu prične sobotna delavnica za otroke o grbih, tako da vsi vabljeni, da pripeljete otroke na glavni trg 24 in nas potem obiščete še v rojstni hiši. Kot sem na žalost že poročala, sta nas prejšnji teden zapustila župan občine Mislinja, gospod Fran Šilak, in prvi župan mestne občine Slovengradec ter častni občan, gospod Janez Komljanec. Na obema v spomin sta bili posvečeni žalni seji, ki sledita v nadaljevanju. V tem trenutku se od vas poslavljam, pazite nase ter ob koncu le še srečno. Žalni slovesnosti za pokojnim županom Francem Šilakom. Smrt. Da, vsi smo zapisani, vendar globoko pretreseni in ne najdemo besed, s katerimi bi izrazili vse, kar čutimo in kar bi radi povedali v tem žalostnem trenutku. Ne morem verjeti, da smo izgubili človeka, ki je se svojo preudarnostjo in izrazitim čutom za sočloveka izgubil življenjsko bitko, če tudi njegovo upanje, da bo kmalu nadaljeval svoje delo županovanja, ni nikoli zamrlo. Še več, sam ni verjel, da ga je ljubezen, da ga je bolezen preklenila na bolniško postelje. Prepričan, da bo vse naloge, ki si zadal na mesto župana in v zasebnem življenju uresničil tako, kot je želel, v dobro vseh. Tudi nas, ki nam je bilo dano biti v njem in deliti z njim uspehe, ki jih je dosegla občina v času njegovega županovanja. Tudi slabih izkušenj se ni nikoli bal in jih je bil z veliko mero optimizma, potrpežljivosti in vztrajnosti vedno rešil v dobrobit ljudi, ki smo verjeli v njegovo dobro delo. O, da bi vsak izmed nas znal tako ceniti kraj, v katerem živi, in tako spoštovati rojstni kraj. Zato ga ni bilo težko zljubiti. Že s prvim stikom je dal vedeti, da misli dobro. In odraz tega je bilo tudi to, da smo Franca imeli vsi radi, in ga ne bomo nikoli pozabili. Njegov odhod iz tega sveta še ne pomeni končnega slovesa,
Franc bo živel naprej v naših srcih, v naših mislih. Marsikatera njegova beseda, izrečena ali zapisana, ne bo pozabljena. Prav tako ne bo pozabljen njegov veder in iskren nasmeh. Ne bo pozabljen njegov iskren stisk roke in objem. Za časa že poravnanja Franca se je naše sodelovanje pobratnih občin res znatno povečalo. Obiskovali smo se društva ob občinskih praznikih, na raznih prireditvah. Druženje se je bila res prijateljska, iskrena, enkratna. In lahko samo rečem, da smo z izgubo Franca izgubili dobrega župana, predvsem vaša občina, tudi mi, iskrenega prijatelja in seveda človeka, kot je že povedano, ki se je trudil iz dneva v dan za občino, za iskreno prijateljstvo. Zato bomo to zelo pogrešali in Franca bo dobesedno težko nadomestiti. Dragi Franc, kar ti obljubim, naše sodelovanje za občino Mislinja bo še naprej iskreno, plodno. Trudili se bomo, da ga nadgradimo. Tako, kot si se ti trudil, da bi to sodelovanje in prijateljstvo res bilo iskreno in veliko. Bolečina je tu, ki zmaga, zmeraj, od rojstnega joka do ure kasne. A takrat, ko samo v sebi ugasne, pride ponovno angel neskončno mil in reče, konec je, dosegel si cilj. Tako pesnik Tone Pavček. Bolečina je danes v naših srcih, ko se poslavljamo od nekdanjega župana in častnega občana, spoštovanega Janeza Komljanca. Kot prepričan zagovornik in ljubitelj kulture, je spremljal in utrjeval pot skupinam in pevskim zborom v svet. Vzpostavil je tesno in iskreno sodelovanje z japonskim mestom Dioko. Prav zaradi tega so se spletli globoke vezi med mladimi obeh mest. Dijaki več generacij z gimnazijem Dioka in Slovenjgradec nam bi lahko o tem povedali veliko srčnih zgodb. Vrsto let, vse od leta 2009, je Janez Komljanec predsedoval Fundacije akademskega slikarja Karla Peča, ki skrbi za štipendiranje mladih umetnikov, humanistov in družboslovcev. Vse od ustanovitve 1996 je bil tudi predsednik Slovenskega društva izgnancev. Prejel je številna državna in društvena priznanja. Poleg občinske nagrade tudi bronasti znak za pomemben uspeh pri zagotavljanju varnosti, priznanje Andragoškega. Priznanje Andragoškega centra Slovenije, spominsko medaljo udeležencev vojne za Slovenijo in srebrno medaljo manevrske strukture narodne zaščite ter mnoga druga priznanja. Njegovo aktivno življenjsko pot je nemogoče omejiti na nekaj napisanih strani. Še posebej zato, ker je bil gospod Janez Komljanec, ko je svojo profesionalno pot že končal, še vedno ustvarjalen in aktiven na mnogih področjih družbenega življenja. Janez Komljanec je skoraj vso svojo kariero namenil razvoju in dobrobiti našega mesta, zaradi česar smo se mu udružili s podelitvijo naziva častnega občana naše mestne občine Slovenjgradec za leto 2009. V zgodovini našega mesta bo ostal zapisan z velikimi črkami. Prav zaradi tega je izguba še toliko večja in bolečina še toliko globlja in bolj skeleča.